Ivanovič, povedal bi pa to. Te tajkuni, ki so poropali, pokradili družbeno imovino, ki so jo ustvarjali naši očetje, naše babice in med drugim tudi mi, so zdaj nagrajeni in so dobili od bank nagrade. Ostali navadni mali človek pa mora na socialno prositi, zato da mu bodo potem lahko vzeli njegovo stanovanje ali hišo in se usedli na njegovo stvar. Tukaj jim moramo dati konec. Hvala.